naslednje leto za tem Slovensko Bistrico. In kot rečeno, v teh desetih, ali pa bom rekel devetih letih, smo iz tistih 45 lokacij grobišč evidentirali 600 grobišč. Do sredine leta, prejšnjega leta, ko pa je delovanje, popisovanje teh grobišč v Sloveniji povsem zastalo. Vzrok za to lahko potem kasneje tudi kaj več povemo, ko se bodo nanašali tudi na kakšne druge probleme. No, pa če še mogoče, če sem pri besedi rečem, če smo vprašali, od kje se je ta začela, kako smo bili soočeni z tem začetkom, soočenja z odločinom in pa z grobišči, moramo povedati, da je res en velik premik naredila obstoječa komisija, vladna komisija, ko je imela vlogo leta 2006, da se je odločila moč, da se je odločila prvič, veste, to je zelo težko v državni upravi, prisil državne organe, da začno nekaj delati. In odločitev in pa prisila ministrstva pa službe za vojne grobišča, da začne z sondiranjem, je bila ena velika, ne bom rekel epohalna, ampak bom rekel že nuja, ampak ki je prišla prepozno. Ampak vseeno, še pravi čas, da se je leta 2006 začelo pa na terenu to raziskovati. In v letu 2006, z skromnimi začetki, z lopatami in tako naprej, in takrat pa nismo mogli razmišljati o kakšni sistematični akciji z arheologi in antropologi in tako naprej. Ampak že naslednje leto so se stvari povsem spremenile, postavili so se temelji antropološke in arheološke raziskave, kolega Jamnik opravil veliko delo. Šli smo v Bosno se podučiti, kako tam raziskave potekajo, na kakšen način ekshumirajo žrtve, kako jih identificirajo in poskušali te stvari unesli v, ne bom rekel komisijo, ampak v državno upravo, da bi to sprejela za svoje delo. In v letu 2007-2008 se je potem raziskovalo na približno 130 lokacijah in na okrog 60 se je takrat že takoj potrdilo grobišča. Potem pa je, če se zdaj pa zaključim, umanjkala tista nadgradnja. Torej, ko mi neko grobišče potrdimo, ga je potrebno, seveda geodetsko odmeriti, ampak ga je potrebno vrniti v javni spomin te žrtve, torej urediti, označiti, postaviti nek križ, torej ga omogočiti svojcem, da ga obiskujejo. Tukaj pa smo ponovno država padli na izpitu. To pa nas še čaka, da vse ta grobišča, ki so pa zdaj ponovno pozabljena, ker tisto, kar smo potrdili na terenu, je v teh letih se že zaraslo, zapustilo, tako da se je napravila, bom rekel, tudi velika škoda, ne samo fizična, pa tudi moralna. Vseeno, eni premiki so bili, ampak ko bi vi vedeli, s kakšnimi težavami, smo se morali boriti, da smo sploh obrnili ta državni aparat, da je začel vsaj sodelovati z nami, kar v 90-ih letih ni bilo mogoče. Ampak vseeno, kot za zaključim, 20-letnica tega dela na prikritih grobiščih je zelo slaba popotnica za slovensko državo. Mislim, da bi morali storiti ogromno, ogromno več, kajti poslednji sorodniki teh žrtev, ki so notri, ne bom rekel, da jih že odhajajo z tega sveta, ampak je zadnji čas, da jim omogočimo, da še prižgejo srečo in podržijo cvetje na grobove njihovih svojcev. Kot javno, kaj ste vi vstopili v to in iskate motivacije ali zgolj po službeni dolžnosti? Ne, ne zgolj po službeni dolžnosti. Jaz sem se znašel nekako nasproti prikritim grobiščem že pri starosti 5-6 let. In sicer tam, kjer sem jaz doma nad Jesenicami, to je na vas Koča, so v maju 45 pripeljali eno skupino nemških vojakov in jih potem tudi odborili. V tem poboju je med vaščani obstajala pripoved, kaj se je tam zgodilo. Mogoče je ta pripoved in pa to dogajanje, to, kar se je meni zgodilo, pomembno, zato ne pripovedujem tega zaradi sebe, ampak zato, ker se toliko krat ponavlja, da se za povojne poboje ni vedelo.
da se je to zvedelo po letu 90, da so Slovenci presenečeni nad tem, kaj se je dogajalo. To, po mojem prepričanju, seveda ne drži. Sam sem torej kot 5 let star otrok izvedel za ta poboj. Za ta poboj so vedeli vsi v tej vasi, izvedeli so za njega vsi otroci, toliko stari kot sem jaz. Vsi smo vedeli, kje to grobišče je. In če danes pogledamo na zemljevid Slovenije, koliko je grobišč že evidentiranih, koliko jih še ni, lahko pravzaprav popolnoma suvereno rečemo, da je skoraj na vsaki vasi ali ob vsaki vasi neko grobišče ali neka jama ali neka grapa, v kateri so bili ali že med vojno ali po vojni pobiti ljudje. In ko tudi zbiramo te informacije o teh grobiščih, osnovne informacije in pa pravzaprav edino, kar je sploh mogoče zbrati podatkov o teh grobiščih, dobimo od ljudi v teh bližnjih naseljih. Ker ni več veliko živih ljudi iz tistega časa, dobimo te podatke od moje generacije. Se pravi, so bili tudi ljudje iz teh vasi, tako kot sem bil sam pri 5 letih, že kmalo seznanjeni s temi skritimi grobišči, prikritimi grobišči, o katerih se je pa vedno reklo, ampak pusti to, o tem ne govor, ampak to, da veš, kje to je. To je bilo moje prvo srečanje. Drugo srečanje, mogoče še stavek na to grobišče. Za mene je bilo to takrat nekaj popolnoma, nisem kot otrok tega, nisem razumel, kaj sploh pomeni prekrito grobišče, kaj pomeni v isti vasi spomenik partizanov. Ampak kasneje, s prebiranjem vse te literature, s poslušanjem vseh tih zgodb, se mi je počasi oblikovala neka slika in to grobišče me je še posebej začelo zanimati, ker to, se pravi, to je bilo prvi grobišče, za katerega sem zvedel. In že v srednji šoli sem za to grobišče nabral kar nekaj podatkov in informacij, zvedel tudi za ljudi, ki ne bi te strevali, nekateri so bili mrtvi, ampak tukaj sem poskušal do njih priti, se z njimi pogovarjati, zmeraj so seveda mi bila vrata zaprta. Kot študent sem izvedel za enega od piscev partizanskih knjig, ki naj bi bil prisoten pri tem poboju. Šel sem do njega in ga seveda to vprašal. Ta človek je to zanikal in spet sem se znašel pred zaprtimi vrati. V diplomski nalogi na fakulteti za sociologijo, politično vede in novinarstvo, kot se je takrat imenovala, sem v tem svojem pisanju omenil tudi povojne poboje in metanje ljudi v jame. Profesor mi je, ko je bil prvi tekst napisan, mi je nesel prve korekture, je pa zahteval, da ta stavek izbrišem iz diplomske naloge in da sem se temu uprl. Potem mi je čez mizo vrgel tekst in rekel, no, potem pa daj tekst lektorirati in zvezati, ko boš potreboval zagovor, me bo obvesti, ker jaz se s tem tekstom ne bom več ukvarjal. Potem sem se zaposlil v policiji in sem se začel dopisovati z tem piscem partizanskih knjig, kajti vseeno sem pripričan, da nekaj več ve. Pa me je po nekaj pismih zagrozil, da če ne preneham s tem spraševanjem o poboju teh Nemcev iz vasi, ki sem jaz doma, da mi bo na drug način pomagal, da bom nehal spraševati. To je bilo v letu 1988 in sem seveda
1991 je v policiji že potekala, so se že začela preiskovanja teh dejanj, vendar takrat sem poskušal priti v to skupino, ki je po vojne poboje začela raziskovati, pa so mi rekli, da je zaenkrat bolj pomembno, da delam druge. Tako da končno mi je uspelo priti leta 2002 na področje raziskave povojnih pobojev, kjer sem poskušal v celi Sloveniji, za celo Slovenijo, najti odgovore za posamezna grobišča, tako kot sem ga od 5. leta iskal za to grobišče v domači vasi. To je bila moja pot do grobišča. Hvala. Žal moram spet lepo prositi za nekaj premikov avtomobilov. Zdaj, zelo nerodno je, če bodo ljudje, ki so pač zaradi drugih situacij parkirali na parkirnem prostoru, spodaj morali čakati do konca našega omizja, potem bomo že zaradi tega, ker smo narobe parkirali, spet zadamane. Zato vas prosim, da greste pa premaknete svoje avtomobile. In sicer črna Mazda MB, siva Škoda, tudi MB R7952, Ford C-Max DA 342, črni Passat HH 699 in Citroen L8 840R. Če se da, prosim, da to premaknete, da prijete potem nazaj. Gospod Dežman, beseda je vaša. No, jaz bom začel pa z eno drugo zgodbo. Jaz sem bil zdaj le pred nekaj dnevi v Avstraliji in sem se malo ukvarjal z zgodovino aboriginov. In tam je bilo, skratka, potem, ko ugotovijo belci, da so z aborigini zelo slabo delali, se začne gibanje za pravice domorodcev za tirani. In to gibanje seveda vodijo belci. To gibanje se razvija, oblikujejo se na osnovne zahteve, in ta hip je stanje v Avstraliji tako, da ima ta aboriginska skupnost svoje osnovne politične reprezentante, imajo svoj paket pogajalskih zahtev do vlade in so skratka oblikovan subjekt politični in civilno-družbeni. Mi smo tukaj belci, ki zagovarjamo pravice zatiranih domorodcev, če mali izrazim se tako. In moje veliko upanje je, da bi zatirani domorodci se počesto vzbudili, da bi začeli sami zagovarjati svoje pravice. To je eno stališče. Drugo je pa seveda tole. Jaz sem bil pač kot herojev nečak in tako naprej razmeroma pač seveda privilegiran subjekti družbe in kjer je politika zanimala, sem bil podžupan pa v zgodovinski komisiji centralnega komiteja z gospodoma Janšo in Bavčarjem v vodstvu socialistične mladine in tako naprej. Tako ugotoviš, da si bil v enem sistemu, ki je propadel, ko ugotoviš, da stroka, s katero si se ukvarjal, se je pretežno ukvarjala s tem, da se stvari niso zvedle, bolj kot to, da bi se zvedle, se seveda začne nadaljne spraševanje. Jaz bi mogoče preskočil, ampak prva skupina, s katero sem se pa jaz srečal, so bili pa v bistvu mobiliziranci v nemško vojsko. Leta 90 so preko razstave, ki so jo s kolegom Wurzerjem naredila, vstopili v slovensko javnost. Ti mobiliziranci so pomembna tema zato, ker mi imamo vsaj tok zamolčanih grobov, kot imamo Slovencev, nepokopanih doma, jih imamo po tujini, to se pravi celotna vzhodna fronta, Afrika in zahodne fronte. Se pravi, mi imamo verjetno čez 20.000 slovenskih mož in fantov pokopanih po svetu in se s tem vprašanjem sploh ne ukvarjamo. To je en poseben prikrit slovenski grobak. Ampak zdaj, če se pridemo nazaj konkretno k tem vprašanjem, ki se z njimi ukvarjajo, k meni so začeli ljudje hodati, ko sem pač malo začel malo več se s temi stvarmi ukvarjati, tudi pisati in tako, iz zelo bliske soseščine. Naprimer, moja profesorca matematike, da je mi pove, da so ji očeta ubil. Soseda bližna pove, da so ji ubil očeta in mamo in tako naprej. Skratka, in iz tega je nastal film. Ti ljudje so nastopali čez kakšno leto po temu filmu Zamolčani moč preživetja.